Pozdravljeni v 33. oddaji vprašanje in odgovori o AIQ metodi. Kot lahko vidite, sem v novem okolju, v novem studiu, ki smo ga naredili za potrebe snemanja vsebin vezanih za AIQ metodo, tako da bomo tudi v prihodnje bomo v bistvu ustvarjal oddaje ali pa tudi podcaste, intervjuje z ostalimi učitelji, ki učijo AIQ metodo, dihanje in odnose, ali pa tudi drugimi osebami, ki se ukvarjajo s podobnimi dejavnostmi oziroma lahko svojimi izkušnjami in svojim znanjem pomagajo bolje razumeti, kako odpraviti in urejati kronične težave in kronična stanja. Tako da upam, da vam bo, oziroma da vam je novo okolje všeč. Potrudili smo se, da bo še višja kvaliteta zvoka in slike in vsebine, zato da ker je treba iti v konstantno sintropijo, ker gre svet očitno vedno bolj v hujšo entropijo, da se to malo vsaj poravna z naše strani. Tudi danes bom odgovoril na 3 vaše vprašanja, ki ste jih poslali na naš mail delavnica@aiq.si. Če vas zanimajo stvari, na katere še ni bil podan odgovor, napišite mail, razložite situacijo in če bo primerno, ga bom uvrstil v eno od naslednjih oddaj. Prvo vprašanje danes pa je: hčerka je imela letos v 5. razredu kar slabe izkušnje z 2 sošolkama in je zaradi njiju s težavo hodila v šolo. Skoraj vsak večer jo je bilo strah, če jo bosta izločali in podobno. Hkrati pa je rinila v njuno družbo. Upala sem, da se bo med počitnicami okrepila. Pokazala pa se je nova težava. Iz strahu, da bi jo sosedova punca, ki je mlajša, povabila k igri, izklapla celo domofon in pravi, da noče ven, ker je punca nesramna. Njej ne pove ničesar. Hčerka zvečer potarna, da ne bi šla spat, da jo je strah in da se boji nočnih mor. Kako naj hčerki pomagam? Je bolj nežne sorte. Sem se pa tudi jaz ujela v konkretni tesnobi, naprimer o poplavah, ki pa pri nas k sreči nismo imeli nobenih konkretnih težav. V takih primerih vedno iščem močne težave ali pa močne strahove, potlačene strahove pri starših od tega otroka. V tem primeru, glede na to, da govorimo o hčerki, je tukaj težava najverjetneje pri mami, ki ima močno potlačen, močno razvit notranji strah oziroma strah, ki je bil v preteklosti površinski, še posebej v otroštvu, potem kasneje pa se ga naučimo držati pod kontrolo ali pa ga prikriti, čeprav v notranjosti pa še vedno telesno pretirano odreagiramo na določen dogodek, tako kot ste napisali, da ste imela konkretno tesnobo ob poplavah, čeprav pri vas ni bilo nobenih konkretnih težav. Zdaj, takrat, ko se dejansko zgodi nekaj strašnega, samo ne vam, je upravičeno ali pa je bolj prav ali manj narobe, da pokažete ta drugače potlačen notranji strah, in zato se dostikrat takrat v takih dogodkih, kot so naravne katastrofe, to tudi izrazi, ker dobi v bistvu možnost, da se sprosti in gre ven. Zdaj, v praksi se vedno pokaže tako, da tisto, v čemer otrok pretirava, starš prikriva oziroma ima potlačeno v svojo globino, se tega niti ne zaveda ali se pa dostikrat tudi zaveda, pa tega noče priznati ali pa pokazati, ker s tem v bistvu misli, da če bo on to skril, da bo s tem tudi otroku to prikril in da bo s tem otroku prizanešeno. Samo v praksi pa seveda ta pristop ne upošteva podzavesti kot take
in ne upošteva tega, da otrok bistveno bolj reagira in se ravna po čustvih druge stopne od starša, kot pa po čustvih, starševih čustvih tretje stopne. In zdaj, če mati telesno močno reagira na določene stvari, zavestno pa tega strahu ne pokaže, otrok kljub vsemu razvije pretiran močen strah oziroma v vašem primeru, da je bolj mehke sorte, da je nežne sorte, kar seveda do neke mere za punčko ali punco, ki je že v 5. razredu, tudi logično, samo tukaj govorimo pa, da je to pretiran strah. Zdaj, kako sem rekel, pretiran strah v tem primeru je potrebno iskati v pretiranem strahu v okolici, v kateri ona je in se od nje uči, oziroma v takem primeru ponovadi pride do tega, da hčerka izraža strah preveč, zaradi tega, ker ga v bistvu izvaža, lahko rečemo tem tako, iz okolja, v katerem živi. Zdaj, običajno je to tako, da ko recimo ko starš takega otroka nekaj časa vloži v učenje AIQ metode in še posebej v izvajanje AIQ vaj, ki je vodeno v živo, se pravi recimo na AIQ programih, pride do tega, da se mu občutljivost ali pa sposobnost, da zazna telesne reakcije, dvigne, kar pomeni, da določeno telesno reakcijo, ki jo je prej močneje potlačil in je v bistvu se je ni zavedal, skozi zmanjševanje senzorne amnezije, ker je glavna funkcija pa glavni namen AIQ vaj, povečuje sposobnost občutenja telesnih stanj, sploh recimo, če greste v programe, ki temeljijo ali pa katerih namen je dvig čustvene zrelosti in boljše prepoznavanje čustev, pride do tega, da recimo se skozi posebne dihalne protokole in dodajanje čustev v te protokole začnejo udeleženci takih programov zavedati čustvenih stanj, ki jih prej so imeli glih tako aktivne kot pol, samo prej se jih niso zavedali, ker so bili na podzavestni ravni, na drugi stopni, potem pa skozi dvig zavesti, usmerjanje časa in ukvarjanje s tem povečajo svojo sposobnost, da zaznajo določeno čustveno stanje in ga v bistvu prepoznajo lasten notranji strah ali pa pretirano, prestrašeno reakcijo na nezaupanje, na nemoč in potem začnejo jasno vedno bolj razumeti, da pač to, kar vidijo pri otroku, v bistvu vidijo tisto, kar imajo vse, samo pri otroku to vidijo, ker nimajo senzorne amnezije med njim pa med sabo, takšno, kot imajo med svojim telesom pa med svojo zavestjo. In v takem primeru se potem lažje ali pa vedno bolj poišče vzrok za ta strah oziroma kaj v okolju matere, v tem primeru najverjetneje, je tako moteče, ovirajoče, ogrožajoče ali omejujoče, da je v konstantnem strahu in bolj ko ona to razume, bolj ko ona to določa, bolj lahko potem svojimi dejanji, svojimi besedami, čustvi, pogovorom in agresivnim vedenjem urejuje tisto, česar jo je strah in jo je seveda potem vedno manj strah. In manj, ko je imamo strah, seveda potem samo po sebi gre do avtomatskega prenosa, da bo vedno manj strah tudi hčer. Ker čisto realno, če se vprašate, ali ni logično, da če otrok čuti, da je odraslo žensko, njeno mamo, strah nečesa, pa tudi sama v bistvu ne more imeti nekega pretiranega zaupanja ali pa pretiranega poguma. Seveda imate pa tudi obratno varianto, ki se tudi dostikrat pojavi, da pa se recimo pretiran strah pri staršu spremeni v premočen pogum ali pa premejhen strah pri otroku, ali pa potem še posebno se to ven izloči
v samem najstništvu in potem se taki najstniki ali pa mladi odrasli ljudje neustrašni, pretirano izzivajo smrt, se ukvarjajo z zelo tveganimi početji, zaradi tega, da bi v bistvu uravnotežili pretiran strah in nemoč enega od staršev. V vsakem primeru moje priporočilo, kako hčerki pomagati, je, da pristopite k učenju AEQ metode, AEQ dihanja pa AEQ odnosov, s katerim boste počasi postopoma dvignili svojo sposobnost, da opazite, kaj je v vas ali v okolju, v katerem hčerka živi, takšnega, da je prestrašena, da ne zna uporabljati agresivnega vedenja, da bi se postavila zase, in seveda v takem primeru pride tudi do tega, da postane privlačna za tiste osebe, ki pa iščejo šibkejše od sebe, zato da bi jezo, bes in gnev, ki jo pobirajo v svoji družini, izvažali ven in jo pol stresali na druge ljudi ali pa v tem primeru vrstnike ali pa mlajše od sebe in s tem umirjali družino. Sprav, isti princip je samo v obratni smeri. Sprav, vaša hčer iz vaše družine izvaža strah, recimo te dve sošolke, ki se jih je bala in s težavo hodila v šolo zaradi tega, so pa iz svojih družin izvažale jezo, bes in gnev oziroma prezir, in seveda se spet najdeta en in drug, da dosežeta neko začasno ravnovesje. Dosti pogosto je pa v takem primeru tudi to, da je oče hčerke ima potlačeno agresijo, se pravi močno jezo, mati ima potlačen močen strah in potem seveda hčerko tudi privlačijo ljudje, ki imajo potlačeno jezo, kot v primeru teh dveh sošolk, in rine v njihovo ali pa njuno družbo. Drugo vprašanje. Pred kratkim sem prišla v stik z AEQ metodo in trenutno se udeležujem online delavnic pri enem od vaših učiteljev in moram reči, da sem navdušena nad tem, kako se počutim po vsaki delavnici. Ne samo telesno, tudi mentalno. To me veseli. Imam pa vprašanje, ki ga še nisem zasledila med vašimi odgovori. Odkar se spomnim, imam težave z gležnji. V smislu, da če si kaj poškodujem, je to ponovadi zvin enega od gležnjev. Sicer me pri vsakodnevnih opravilih ali pri športu, še posebej teku, ne ovira kakšna večja bolečina, vsake toliko pa jo čutim. Odločila sem se, da opravim magnetno resonanco gnežnjev in stopal, da se prepričam, da ni kakšna večja poškodba. Predvsem, ker sem začela čutiti bolečino v desnem stopalu. Najbolj točno pa jo lahko lociram pod kostjo prsta poleg pavca. Naprimer, če se dvignem na prste, začutim bolečino tam. Predvidevam, da je izvor nekje drugje, zato naj povem, da sem hči ločenih staršev. Mati je sama vzgajala mene in mlajšo sestro. Oče se je pojavil, ko je njemu odgovarjalo. Praktično ga ni bilo veliko v mojem življenju. Tudi sama sem se ločila, mož se je odločil oditi od naju s hčerko, ki je bila takrat stara 8, danes stara 25. Potem sem imela še 2 zvezi, približno dolgi, trajajoči približno 6 let, druga se je končala lani. Opažam, da v odnosu ogromno dajem, razumem partnerja, se prilagajam, na koncu se počutim izkoriščeno. Imam pa v sebi konstanten dvom, strah pred neznanim in nizko samozavest. Kljub temu, da me okolica vidi kot uspešno, samostojno, veselo žensko, težko povem na glas, kaj si mislim, potiho se bojim reakcij drugih ljudi. Še to, stara sem 53 let. Pri gležnjih oziroma nogah nasplošno je stanje primarno odvisno od preteklosti osebe, katere noge katere noge obravnavamo. Ker noge kot take si lahko predstavljate kot deblo drevesa, stopala kot njegove korenine, preteklosti, iz katere izviramo in v kateri smo nastali, je pa v bistvu zemlja, v kateri so korenine od drevesa in iz katerih črpa potrebne sestavine, oziroma je tam padlo seme, ki je potem se razvilo v normalno ali pa recimo tem odraslo drevo. In pa človeku je podobno.
In zdaj, če ima človek nestabilno preteklost, se pravi, da je bila preteklost, da so bili odnosi, v katerih je nastal in v katerih se je razvijal, spolzki, nestabilni, polni neprijetnih ali pa lahko tudi prijetnih presenečenj, ki jih ženske načeloma niti telesno tudi prijetna presenečenja ne marajo. Ali pa to, ko ste napisali, da je oče bil nezanesljiv, seveda vodi v to, da je podlaga, na kateri stojite, se pravi tla, na katerih stojite, da so dobesedno nestabilna, kar seveda potem pomeni, da je tudi stanje ali pa uporaba nog takšna, da so noge izpostavljene nevarnostim ali pa silam, kot bi stali na nestabilni, izebajoči se podlagi. In seveda, če skozi stojimo na taki podlagi ali pa se premikamo po takem terenu, je verjetnost, da zvijemo gleženj zelo visoka. In taka nezaupanje, nezanesljivost v enega od staršev seveda vodi v to, da določena noga nima prave stabilnosti in da vodi v kronične poškodbe gležnjev, čeprav, ali pa zvine gležnjev v tem primeru, čeprav samimi gležnji načeloma ni fizično ali pa z anatomskega vidika nič narobe. Načeloma, oziroma desna noga predstavlja očeta ali pa vpliv očeta, leva noga predstavlja mamo ali pa vpliv mame. Da si boste lažje predstavljali, jaz običajno to na programih ali pa na šolanjih ali pa individualnih obravnavah obrazložim tako, da z desnim stopalom stojimo na ramenu očeta, z levim stopalom pa stojimo na ramenu matere. In zdaj, kakšna je bila mati in oče kot oseba, takšna je podlaga, na kateri stojimo, in od kakovosti podlage je v bistvu odvisno, kakšne bomo imeli težave s stopali, gležnji, koleni, kolki, nogami na splošno. In zdaj v takem primeru, kot ste ga opisali, kakšen je oče bil, da je bil nezanesljiv, da ga ni bilo veliko v vašem življenju, pomeni, da ste velikokrat z desno nogo dejansko stali na praznem, se pravi, da je bila podpora, pa je pa spet zginila, kar pa seveda zmanjšuje stabilnost in se potem tudi kaže na vašem odnosu do potem moških, ki seveda po IQ odnosih se ženska zaljubi ali pa je privlačena ali pa gre v zvezo, dlje časa trajajočo zvezo z moškim, ki ima podzavest dovolj podobno njenemu očetu. Kar pa seveda pomeni, da dlje ko je s takim moškim, bolj se v bistvu kažejo podobni vzorci, podobno vedenje, kot ga je imel njen oče do njene mame. Čeprav seveda tukaj se da deloma nekaj let vplivati z močjo zavesti in motivacijo, da jaz pa ne bom imel takega zakona, kot ga je imela, jaz ne bom imela takega zakona, kot ga je imela moja mati, ampak bom bila drugačna, bom popravljala napake, seveda se tudi učimo iz napak, ki jih je mati delala, pa oče tudi, in s tem lahko seveda zavestno povečamo vpliv zavesti na odnos, ki ga imamo z moškim. Težava pa nastane, da dlje, ko smo v odnosu z nekom, večjo vlogo v odnosu ima večji vpliv na ta odnos ima naša podzavest in manjši vpliv na ta odnos naša zavest, in potem se seveda vedno bolj kaže tisto, kar ima slovenski jezik ali pa slovenski narod lep pregovor, da zarečenega kruha se največ poje. In zarečen kruh je pa tisti, ki ti zavestno rečeš, ne, jaz ne bom nikoli tak, in ponovadi rečeš, da ne boš nikoli takšen od tisti stvari, ki jo imaš v svoji podzavesti in si jo dobil od svojih staršev ali pa od drugih prednikov, ki ti gre zelo na živce, in potem v obdobju, ko imaš močno zavest, se pravi tam nekje med 15 in pa 30 letom, si odločen in trdo delaš, se trudiš, žrtvuješ in počneš vse živo, samo da bi imel drugačno usodo kot tvoji predniki, potem pa seveda po 30 letu se pa začne moč podzavesti vedno bolj povečevati,
moč zavesti začne padati in potem zaradi tega je vedno težje biti zavestno drugačen in potem podzavest vedno bolj dobiva na moči in se potem zgodbe ponovijo, kar pa potem samo še poveča prepričanje ljudi, da je to usoda, na katero se ne da vplivati. Samo seveda na samo podzavest, če znate kako in če ste pripravljeni to tudi narediti, lahko vplivate dolgoročno zelo močno, kratkoročno seveda pa vplivate lahko samo malo, ampak če ste konsistentni in pripravljeni zavestno spreminjati svoje vedenje skladno s povečevanjem občutenja telesa, ki je ključna komponenta, da dejansko lahko celostno spremenimo podzavest, pa lahko to stanje bistveno izboljšate. Torej, v vašem primeru vam pod desno nogo manjka podpora in tudi oziroma trije moški, s katerimi ste bili, prvi, ki je oče vaše hčerke, potem pa še dva, s katerimi ste bili približno 6 let, so dejansko nekaj časa bili vaša opora na desni strani, se pravi, da ste stali na njunih ramenih, na njihovih ramenih, potem pa seveda so odšli stran in dejansko je vaša desna noga konstantno ali pa ciklično, kronično brez podpore, kar pomeni, da je verjetnost, da boste zvili desen gleženj bistveno višja, kot da ga ne boste zvili ali pa da boste zvili levega. Mati je očitno bila tam pri bolj prisotna, seveda pa glede na to, na kakšno imate vi svojo zgodbo, je tudi pri njej ste videli, da sama je nemočna in zato v bistvu poskušate v odnosu ogromno dajati in se prilagajati partnerju, na koncu pa se počutite izkoriščeno in zelo verjetno je na podoben način funkcionirala tudi vaša mati, kar pomeni, da ste takrat v svojo podzavest dajali vzorce njenega vedenja, njene občutke, njena telesna stanja, njena čustva, kar pa seveda je za sabo potegnilo, da ste tudi pol sami, starejši ko ste, bolj se vedete na podoben način, čeprav tega zavestno nočete. In zdaj, ta konstanten dvom, strah pred neznanim, nizko samozavest, kaže, da na telesni ravni svojo desno stran, se pravi moško stran, nimate dobro razvito, kar je seveda tudi logično, ker ni bilo podpore strani očeta. Po drugi strani ste pa očitno zavestno ustvarjali kontrastno vedenje, ker vas okolica vidi kot uspešno, samostojno in veselo žensko. Samo seveda, to govorimo o igri oziroma celostno je razlika med tem, kakšne imate vzorce vedenja v podzavesti, kakšne imate pa zavestne, je velika razlika in ta velika razlika človeka utruja in bolj, ko ga utruja, več napak dela in se potem v bistvu premika proti izgorelosti, proti kronični utrujenosti in proti kroničnim težavam zaradi preutrujenosti, prevelike obremenjenosti samega telesa skozi življenje. Temu je tudi namenjena takih stanj, kot ste ga vi opisali, jih je ogromno, zato sem tudi se za to šolsko leto odločil, da počasi začnem z novim načinom učenja AEQ metode, se pravi šolo za čustveno zrelost, kjer bom v bistvu učil ravno stvari, ki so potrebne, da ustvarite novo podlago, da z učenjem AEQ metode, AEQ dihanja pa AEQ odnosov na 4 programih ustvarite dovolj konkretno spremembo, celostno spremembo in dovolj konkretno zmanjšate senzorno-motorno amnezijo, da dejansko lahko to, o čem govorim, tudi začutite. In potem greste v spremembo, dvig čustvene zrelosti, ki vodi v spremembo vedenja in postopno spremembo podzavesti, kar vam bo pa pol omogočilo, da boste privlačili ali pa bili, da vam bodo ustrezali moški, ki bo imeli drugačno podzavestno
drugačne podzavestne vzorce, kar pomeni, da bojo bolj zaupanja vredni, bolj odgovorni, bolj učinkoviti v reševanju problemov in seveda na tega moškega se pa lažje zanesete, se lažje naslonite, lažje stopite na njega oziroma vas podpre z desne strani. Lahko si tudi predstavljate tako, da če recimo stopite na neko neravno podlago, pa vam zdrsne, imate pa obseb moškega, ki vas ujame in vas prime, tudi ne pride do zvina gležnja, ampak v bistvu pride do kratkotrajnega stresa, ki mu potem sledi občutek zadovoljstva, ker ste se lahko zanesli na njega in mu lahko zaupate, kar je pa za žensko izjemno pomembno, da je potem vedno manj strah. Torej, za zmanjšanje in odpravo, postopno odpravo teh pogostih ali pa težav z gležnji je potrebno iti v postopen dvig čustvene zrelosti in postopno izboljšati podlago, na kateri stojite. Ker eno je, da rastemo v tleh takšnih, kot smo jih dobili od staršev, in jaz tudi razlagam ali pa si predstavljam, da pač zrasteš v enih tleh, potem pa za razliko od drevesa, ki se ne more prestaviti drugam, človek se lahko, in v bistvu potem ta tla postopoma skozi učenje AIQ metode obogatiš, urejuješ, jih dognojiš, pripeleš novo zemljo ali pa se prestaviš na novo lokacijo, kjer so boljši pogoji in s tem v bistvu spremeniš podlago, na kateri stojiš. Sicer ne gre seveda to čez noč, ampak v nekaj mesecih se lahko doseže že lepa, občutna in zaznavna ter razumna razlika. In s tem v bistvu postopoma v nekaj letih lahko bistveno bolj spremenite tla, iz katerih raste tudi vaša zdaj 25 let stara hči, kar pomeni, da bo tudi njej bistveno lažje in da ne bo tudi sama ponavljala podobnih napak v zvezi z moškimi, oziroma danes je bolj pogosto potem to, da zaradi slabih izkušenj, ki ste jih vi imeli s svojo mamo, ona pa z vami, potem ona niti noče več probati. In potem seveda se odloči, da bo ostala samska, pogosto potem seveda pride samo do bolj površnih zvez ali pa prijateljskih zvez, kar pa seveda dolgoročno za žensko ni v redu, ker v bistvu potrebuje ob sebi moško energijo, moško vlogo, moško podporo, moška dejanja, ker drugače, če tega ni, mora ona preveč uporabljati svojo desno stran telesa, se vesti preveč po moško, kar pa njena struktura, telesna struktura ne more dolgoročno prenesti, zato se potem tukaj zelo pogosto pojavijo velike težave z kroničnimi boleznimi v kasnejši fazi, tam od 50 let naprej, tam, ko vi zdaj ste že, hčerka ima pa še kar nekaj let časa, da pride do te faze, tako da bi bilo tukaj tudi ne samo za vas dobro, ampak tudi z vašo spremembo za njo dobro in boljše, da se uredi. Tretje vprašanje. Imam problem govorne jezikovne motnje clianja, ki pa je največkrat posledica nepravilnega dihanja. Zanima me, ali je metoda primerna tudi za ljudi, AIQ metoda primerna tudi za ljudi, ki jecljajo, in ali je ta metoda namenjena tudi učenju pravilnega dihanja, zaradi katerega imam problem pri govoru. Sestavni del AIQ pristopa je AIQ dihanje, predvsem zato tega, ker senzorno-motorna amnezija in senzorno-motorna odtujenost, ki jo imamo v telesu med zavestjo in med telesom, vedno vpliva tudi na mišice, na spremembo mišičnega tonusa mišic, ki kontrolirajo dihanje in ga seveda tudi omogočajo. V takem primeru vedno vidim, da oseba, ki ima kronične težave, kakršnekoli vrste, ima tudi seveda kronično nepravilno dihanje, zaradi tega, ker zakrčenost mišic, glavne 3 mišice, ki se najbolj zakrčijo zaradi kroničnih težav in nemoči urediti tisto ali pa vplivati primerno, dolgoročno in učinkovito na tisto, kar vas
moti, ovira, ogroža in omejuje, so ledven del hrbta, trebušna mišica in trebušna prepona. In to so pa tudi hkrati 3 glavne mišice, ki so udeležene v samem dihanju, zato je vedno povezano, da če je nekdo kronično nemočen, ima tudi kronično nepravilno dihanje. In zato je tudi učenje pravilnega dihanja sestavni del učenja AEQ učitelja. S to razliko, da pri AEQ dihanju damo največ poudarka tudi ne samo na to, da se dviguje kvaliteta vašega ali pa pravilnost vašega dihanja, ampak da zraven ste sposobni dvigovati tudi čustveno zrelost, zaradi tega, ker pravilno dihanje za sabo potegne, da imate, da bolj čutite, kaj se dogaja. Učenje AEQ dihanja in odprava senzorno-motorne amnezije in senzorno-motorne odtujitve, ki je potrebna za dolgoročno izboljšanje dihanja, za sabo potegne tudi to, da vedno bolj čutite, kaj se dogaja v vas, in potem bolj, ko pravilno dihate, več imate potencialne energije, manj so zakrčene dihalne mišice, kar spet poveča prenos kinetične energije in hkrati sprosti mišično napetost. Sproščanje mišične napetosti pa ne omogoča, da ohranite potlačene stvari v svojem telesu, in potem seveda bolj, ko pravilno dihate, več potlačenega pride na površino, in če zraven ne dvigujete razumevanje teh stvari in dvigujete čustveno zrelost, se vam potem pravilno dihanje začne upirati, ker v bistvu namesto, da bi vam bilo boljše, vam je slabše. In potem večino ljudi tudi neha se ukvarjati z učenjem dihanja oziroma v določeni točki neha napredovati, in ta izguba napredka seveda za sabo potegne nezadovoljstvo in prenehanje učenja. Pravi, ko dihanju je pa dvig čustvene zrelosti sestavni del učenja, in potem oseba bolj močno, ko čuti svoje telo, bolj lahko tudi čuti, za kaj se gre, in predvsem izboljša uporabo agresivnih čustev. Kar je pa pri jeclanju najbolj pomembno, zaradi tega, ker jeclanje ima funkcijo, da osebi odvzame agresivno moč govora. Se pravi, da s svojim govorom, svojim besedam, svojim glasom ne more agresivno vplivati, se pravi, govorimo z jezo, veseljem, ljubeznijo. To so sintropična agresivna čustva, katerih namen je, da združujejo in izboljšujejo odnos. Potem imate pa seveda tudi entropična agresivna čustva, to so na začetni, v prvi fazi so to bes in protest, s katerim poskušamo opozoriti na to, da nas nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje, pa tega ne moremo urediti, kljub temu, da uporabljamo sintropična agresivna čustva. Potem gremo na eno inštanco višji in uporabljamo bes in prezir, protest, zato da bi dali jasno vedeti, da nas to vedno bolj moti, ovira, ogroža in omejuje, in da naj se to spremeni, da ne morete več tako naprej. Zdaj, če se okolica temu sledi temu, sprejme to, vam da primeren pomen in veljavo in težo, potem greste iz entropičnih agresivnih čustev prve stopnje ven in greste nazaj da ste v redu, ker čutite, da ste pomembni, da imate vpliv, da vas spoštujejo in upoštevajo, in potem uporabljate spet, ste ali v parasimpatičnem stanju ali pa greste v sintropična agresivna čustva. Če pa tudi entropična čustva, agresivna čustva prve stopnje ne pomagajo, pa gremo pa na drugo stopnjo agresivnih entropičnih čustev, to so pa bes, gnev, gnus, prezir in maščevanje. Ta čustva imajo pa že namen, da prekinemo odnos, ker se v njem počutimo nemočne, nepomembne, nespoštovane, nerazumljene in moramo iti stran, ta odnos uničiti, prekiniti in ga nadomestiti z drugim boljšim. Zdaj, pomemben kanal za izražanje tako sintropičnih kot entropičnih agresivnih čustev je seveda tudi govor, in če oseba ne sme povedati in z agresivnimi, tako sintropičnimi kot entropičnimi čustvi dati vedeti, da se s tem ne strinja, da to ni v redu, da tako to ne gre več naprej, potem z jeclanjem zmanjša učinkovitost uporabe agresivnih čustev
in seveda s tem izgubi moč in ostane nemočna ter ne more tako dobro urejevati tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje, hkrati pa s tem zaščiti okolico pred svojo agresijo, zato da se nič ne spremeni ali pa da se ne spremeni dovolj, hkrati pa seveda to, da se nič ne spremeni in da se ne spremeni dovolj, še naprej moti, ovira, ogroža in omejuje, ker pa jecljanje samo še ali povečuje ali ga pa ohranja na določeni ravni. In glavni razlog za jecljanje je ta potlačena, zadržana ali popačena jeza, in tudi če boste poslušali osebo, ki jeclja, boste slišali, da govori agresivno, napadalno, samo da s tem nič ne pove oziroma da ga ne moramo vzeti resno in ne prepoznamo ta pravih čustev, ki jih ima noter v sebi, in zaradi tega tudi ni pravega efekta, nima pravega vpliva. Podobno je velja tudi za škiljenje, s tem sem že govoril, sem da pač pri škiljenju je podoben vpliv oziroma vzpostavimo neučinkovito uporabo vida, se pravi izražanje čustev skozi oči, še posebej agresivnih čustev, da nekoga jezno, besno ali s prezirom pogledamo, da tega ta oseba ne opazi, še posebej, če to nas starš, pol škilimo in pri škiljenju pride do neučinkovite uporabe agresivnih čustev skozi vid. Pri jecljanju je pa ista stvar, samo skozi verbalno izražanje, skozi glas, skozi besede. Zato tudi seveda bolj, ko je oseba, ki jeclja, vznemirjena, bolj močno jeclja, in skozi dvig čustvene zrelosti in izboljševanje uporabe agresivnih čustev, kar je tudi namen sploh spletnih programov AIQ metode, ker učiti se uporabljati agresivna čustva se ne da kar tako v 5 minutah naučiti, ampak potrebujete več prakse, več dni, več izkušenj, da z agresivno energijo ne naredite še več škode kot prej. Pride do tega, da je oseba vedno bolj učinkovita v urejevanju problemov, zaradi tega je bolj sproščena, in ker je bolj sproščena, se zmanjša napetost mišic v grla, v vratu, čeljusti, tudi jezika, ramen, zgornjega dela trupa, se pravi prsnega koša in trupa na splošno, kar pa seveda zraven potegne tudi, da se njeno dihanje izboljša, da je dihanje bolj pravilno, in seveda je razlog za zmanjševanje jecljanja in bolj pravilno dihanje isti, in to je višja čustvena zrelost in višja učinkovitost uporabe agresivnih čustev, ki zmanjšuje problem pri govoru, ker si oseba vedno bolj zna in upa jasno povedati, kaj jo moti, ovira, ogroža ali omejuje, kaj si želi, kaj potrebuje, in potem tudi vedno bolj pogosto to doseže, in bolj, ko smo učinkoviti v tem, bolj smo umirjeni, in bolj, ko smo umirjeni, bolj imamo sproščeno telo, in bolj, ko imamo sproščeno telo, manjša je verjetnost, da bomo jecljali in nepravilno dihali. Toliko za danes, upam, da vam je bilo v redu in da je tudi kvaliteta same oddaje višja, kot je bila prej, in mi bomo delali pa na tem, da bo vedno višja tudi v prihodnje. Če vam je všeč, nas lajkite ali pa se subscribite ali pa se subscribite na naš kanal, da boste obveščeni o novih oddajah, tako teh Q&A, kot tudi drugih, ki jih pripravljamo v prihodnosti. Hvala lepa in lep pozdrav.